Alumni Connect, podcast, ki uspešne zgodbe alumnov ekonomske fakultete pripelje med vas. Ne zamudi in se pokonektaj z nami. V današnji epizodi z nami Medeja Lončar, diplomantka ekonomske fakultete v Ljubljani, ki je svojo kariero gradila na mnogih področjih. Danes pa je predsednica uprave Siemensa v Sloveniji, na Hrvaškem in v Srbiji. Medeja Lončar, iskreno dobrodošla ponovno na ekonomski fakulteti. Prejle si rekla, kar nekaj časa te že ni bilo pri nas, nekaj se je spremenilo, verjetno pa čisto vse ne. Pa bi uvodoma postavila eno vprašanje. Kako se spominjaš tistih študijskih dni? Kaj ti je dal študij? Kaj si odnesla s seboj iz te institucije na poslovno pot? Hvala za vabilo. Vedno znova, ko se najdem v tem okolju, se mi zdi, da imam še vedno tam 18-20 let, ne? Pa se potem zavem, da je minilo že 40 let skoraj, kar sem prvič stopila v to okolje. Ja, takrat smo bili, bi rekla, pripravljeni na razvoj, srkali smo znanje. Jaz sem, lahko rečem, uživala v študiju, čeprav sem se nisem takoj odločila za ekonomijo, sem tehtala med različnimi študiji, ampak ravno ta širina, ki jo mi je ekonomija omogočala, ne, se mi je zdela, me je potem pritegnila, ne, in mislim, da je tudi odločitev bila prava, ker mi je omogočila razvoj. To ta nek sistemski pogled, čeprav sem končala fakulteto in se potem spremenil tudi sistem, ne, mi smo že v bistvu doživljali te velike spremembe, tisti, ki smo živeli še v stari Jugoslaviji, še v socialističnem sistemu in končali študij praktično ob koncu tega sistema smo prišli eno tako veliko, bi rekla, prelomnico tudi za ekonomske znanosti, ne? Ampak smo bili dovolj očitno tudi fleksibilni, ne? Da smo to znanje še iz prejšnjega sistema uporabljali potem dosti učinkovito tudi naprej. Danes mi mnogi kolegi rečejo, da študentje, ko pridejo iz fakultete, nič ne znajo. Jih je potrebno ponovno začeti vse učiti. Ti si pa rekla, da si dobila en ta sistemski pristop. Kaj misliš, da danes da mladim fakulteta? Še vedno mislim, da je ravno ta sistemski pristop, ki ga je ekonomska fakulteta dala v tistem obdobju in mislim, da ga daje tudi danes, da je to ena iz izjemno pomembnih v bistvu pogledov, ker je toliko soodvisnosti med različnimi področji, ne, in da če fakulteta da študentom to širino, ne, tudi ta makroekonomske poglede, ki jih fakulteta daje, da je to nekaj tistega, kar nam pomaga danes ob hitnem razvoju tehnologij, ob tem, da moramo, ne vem, vključevati trajnostne vidike. To so vse te neki sistemski vplivi, ne, ki sem jih jaz sicer tudi skozi svoje delo, na srečo sem delala tudi v teh infrastrukturnih področjih in se mi ravno to, kar je včasih tudi šibkost, bi rekla, znanja voditeljev, vsaj raziskave tako potrjujejo, ne, posebej v teh zelo zahtevnih časih in teh nepredvidljivih časih, v katerih živimo, da znamo razumeti, kako različni sistemi vplivajo en na drugega. To se mi zdi ena velika, velika, bi rekla, dobra lastnost, ki ti jo študij da, ne. To je osnova in potem je od tebe odvisno, kako boš na njej gradil. Tako ali tako pravijo, da ta osnovna znanja zdaj zastarajo že v 5 letih. Ne? Tako da kaj več od tega že težko dobiš, če nisi pripravljen dejansko potem graditi in se učiti. Ne? In jaz sem takrat se seveda takoj morala začeti učiti tudi, kako deluje kapitalizem, ne? Ker smo vse učili še marsikaj, kako delujejo ekonomsko stvari v socializmu in mogoče je bilo tudi to en, bi rekla, tak vzvod, ki me je potem vedno znova silo v to, da se učim, delam na sebi, da se razvijem, da sem radovedna, ne, in da nadgrajujem svoje znanje.
No in ti si gradila kariero zelo uspešno. Brala sem, da si začela v medijih. Bi nam lahko na kratko opisala tvojo poslovno pot? V medijih sem začela v srednji šoli. Sem bila novinarka za lokalno dopisništvo Dela v Celju. No, ampak to me je potem odvrnilo od kariere nadaljne v medijih. Sem rekla, aha, to pa ne želim. Ne želim biti novinar, bi rada kaj drugače še delovala. In v bistvu sem delala že v času tako srednje šole kot študija, potem ob delu tudi ob študiju, bila sem demonstrator za statistiko na ekonomski fakulteti, tako da sem si vedno še dodatno služila nek denar za tisto, nek dodatek in za tisto, kar me je zanimalo, predvsem potovanja takrat. Sicer sem imela štipendijo takrat še v Sozdu, Hmezad, v Žalcu, ne, to so še bili tisti časi, ki so bile štipendije na voljo. In sem potem najprej začela delati v Hmezadu, v Žalcu in sicer v tem izvoznem delu. Mi smo bili veliki izvozniki hmelja takrat, ker sem želela delati na mednarodnih trgih. Ne. In to me je že takrat v bistvu poneslo na druge trge. Nekaj internacionalna, ta neka usmeritev se mi je zdela, da mi bo dala malo večjo širino. Takrat sem delala pol, sem bila tudi zadolžena za francoski trg v nekem obdobju in sem se tudi ogromno naučila, ne, Slovenija se je odpirala in takrat smo kar srkali znanje tudi iz teh tujih trgov. Potem sem pa odšla v proizvodnjo, v Alpos, v Šentjur, čiste na druga sfera, ampak bi rekla vse to iz proizvodnje za eno kratko obdobje v javno upravo, kar mi se daj zelo koristi, poznam, kako zgleda proizvodna, vem, kako deluje javna uprava, da bi kmalo potem začela delati v Kovinotehni v Celju, ki je bila največja takrat firma v Celju, ker sem tudi že zelo zgodaj, pri 33 letih, postala članica uprave takrat, so se dogajale velike spremembe. Ženska pri 33 letih v Kovinotehni v vrhnjem menedžmentu. To je bila kar sprememba takrat, verjetno. Je bil kar šok, bi rekla, tudi si nisem želela, ne, ampak so me bolj, bi rekla, so mi pomagali, da sem to odločitev tudi sprejela. Takrat sem bila tam vodja marketinga, pa je prišel nov šef in rekel, ti si zelo pragmatična, boš prevzela malo prodajo. To je bilo takrat 500 ljudi, veliko bolj hierarhična ureditev, organizacija in tako. Ampak to je bil mogoče tist prvi vzvod, ki me je, bi rekla, prestavil na eno tako visoko vodstveno pozicijo, kjer sem se pa ogromno naučila. In takrat sem morala tudi v svoji glavi spremeniti marsikaj, ne. Ampak bi rekla, to pa je nekje definiralo mojo kariero tudi naprej. Kasneje je Kovinotehno prevzel Merkur, ne, to je bil tudi eden prvih velikih prevzemov v Sloveniji. In sem potem odšla v Ljubljano, sem rekla, ok, zdaj pa ne bom šla iz Celja v Naklo, bom šla pa v Ljubljano in sem takrat se je razvijala mobilna tehnologija in sem šla v Simobil, ker sem prevzela vodenje prodaje in marketinga in je bilo to tudi eno tako izjemno zanimivo obdobje, kjer je malo po tistem, ko sem prišla, delal due diligence že avstrijski Mobilcom, ne. Tako da so mi kasneje rekli, da če želijo, da se na področju, kjer sem jaz kaj spremeni, bodo mene predstavili, ne. Na tisto področje sigurno bo neka velika sprememba. Očitno sem privlačila, ali na nek način me je življenje vodilo vedno na neka področja, kjer so se dogajale zanimive spremembe, ne. Kar pa je meni dajalo možnost res se učiti, pa tudi bi rekla, zelo pohitriti to učenje. Mobilcom je takrat delal veliko reorganizacijo, rebranding, tudi blagovne znamke. Nekaj, za kar bi sicer potreboval leta, da se nauči, smo mi komprimirali v relativno kratko obdobje, izjemno zanimivo perioda, ki me je tudi dala ogromno enega znanja. Potem sem bila za kratek čas tudi v energetiki Ljubljana.
In tam prvič bi rekla tako, delovala v napol javnem sektorju, pa sem rekla, ne, to ni za me. Je pa že tako v bistvu mobilne tehnologije, energetika Ljubljana, to je ta infrastrukturni del, ne, spoznaš v bistvu delovanje teh velikih infrastrukturnih podjetij, kar je bil potem dober, bi rekla, dobra osnova za prehod v Siemens. Ravno zato so me povabili, ker so vedeli, da imam izkušnje iz mobilnih telekomunikacij, potem v Siemens, kjer sem prevzela področje telekomunikacije v prvi fazi, ki ga je seveda potem Siemens prodal, izločil čez nekaj let. Ne. No in po tistem sem potem dobila tudi to priliko prevzeti vodenje, ko so moje področje celo telekomunikacij najprej odprodali področje mobilne telefonije, potem pa še to področje infrastrukture. Torej že takrat sem bila zelo fleksibilna in navajena na ogromne spremembe, tudi take precej drastične. Ne. No in potem pa še vodenje Hrvaške in Srbije in danes si predsednica uprave treh trgov v bivši regiji Jugoslavije. Ja, že več kot 16 let vodim v bistvu podjetje v okviru Siemensa, ne v Sloveniji. Pred 5 leti sem prevzela Hrvaško, pred 2 letoma pa še Srbijo. Ja. Prej si rekla, da tam, kjer si prišla, ti so se dogajale spremembe. Kaj misliš, kaj pa če so tebe iskali, da prideš tja, kjer bojo spremembe? Kaj so tiste lastnosti, ki so ti omogočile tako bogato kariero? Kaj so tiste lastnosti, ki so te pripeljale do tukaj, kjer si zdaj? Verjetno je ena od mojih lastnosti, da se sprememb ne bojim, nasprotno, da so mi zanimive, da je to nekaj, kar me vznemirja po svoje v pozitivnem smislu, ne? Da me motivira, čeprav niso se dogajale zaradi mene, ampak očitno mi je bilo dano. Ne. Mislim, da je ta pripravljenost na spremembe izjemno pomembna lastnost, ki jo tudi vodje dejansko morajo imeti dan danes, pa tudi vsi, tudi mladi, ki stopajo, ne, na poslovne poti. Mislim, da je to nekaj, kar se pač vsi moramo navaditi. Ne. Pomembno je to tudi neko sodelovanje. Ne. Jaz sem bila vedno tak tip vodje, ki sem znala povezovati ljudi, ne, ki sem znala podpirati, ne, v tistih prvih, marsikdaj povem, da ki so pred leti delali neko analizo kompetenc nekaj nas, slovenskih voditeljev, ne, so me takrat že definirali kot tisto, ki je podpirajoča, ne, in se mi je takrat zdelo, da nekaj ni v redu z mano, ker so si imeli drugačne profile. Zdaj pa je dejansko to ena od tistih lastnosti, ki je v tem hitrem razvoju, spremembah, praktično eden od redkih načinov, kako sploh lahko vodiš, ne, da tudi podpiraš te svoje time, ne moreš več obvladovati vseh področij, ki so del enega modernega podjetja. Torej, predvsem je pomembno, da znaš delovati timsko, da znaš tim povezovati, da si dober tudi komunikator, znaš motivirati svoje ljudi, hkrati pa moraš imeti neko vizijo, ne, in biti ti tisti vzor, ne, da si pripravljen na spremembe, to se mi zdi, poskušam tudi svojim kolegom ravno na svojem zgledu vedno znova prikazovati, pa mislim, da se jim kar usede. A si kdaj imela občutek, da ti je bilo kot ženski težje? V resnici si ženska voditeljica v relativno moškem svetu. Se ti je kdaj zdelo, da ti je bilo težje zato, ker si ženska? V poslovnem smislu niti ne. Mogoče sem tudi tip, ki sem relativno pogumna. Ne? Zdaj, sploh, če gledam nazaj, si marsikdaj rečem, koliko sem bila pa pogumna, da sem nekatere stvari, neke odločitve sprejemala, neke korake delala. Ne? In nisem imela tega občutka, da bi zato, ker sem bila ženska, imela težave, nasprotno, mogoče tudi, ker sem bila pripravljena na nove stvari, sem dobila veliko priložnosti, ki jih nekdo drug ni imel. Seveda pa bi rekla prej drugi elementi, kot je starševstvo, kot je, ne, usklajevanje poklicnega, privatnega,
To pa seveda mi je kot ženski, pa ta emocionalni vidik mame, je bilo težko kdaj kombinirati in starševstvo in delo, ne, tako visoko zahtevno pozicijo, ampak tega se moraš naučiti. Ni vezano samo na to, ali si ženska ali si moški. Ne? Se mi zdi, da je vedno več tudi moških zdaj, ki imajo res aktivno starševsko vlogo. V tem obdobju prej je bilo še drugače. Zdaj so pa mladi zelo enakopravni tudi v tem in se je treba naučiti, se je treba znati tudi pomagati, če imaš partnerja ali pa najti neko podporno okolje, ki te potem na taki funkciji v bistvu ti lahko pomaga, da usklajuješ vsa ta področja. Zdaj si že nekajkrat omenila vodenje. Pogosto govoriš o trajnostnem voditeljstvu. Vem, da ga tudi živiš, zelo pogosto pa se najdeš tudi v vlogah, kjer s kolegi ali pa stroko deliš izkušnje in stroko trajnostnega voditeljstva. Kaj pa je po tvojem mnenju trajnostni voditelj? Kdo je trajnostni voditelj? Kakšne kompetence mora imeti voditelj, da mu rečemo, da trajnostno vodi? Vsekakor mi, ki smo prišli veliko teh faz tudi razvoja voditeljstva, ne, zdaj se mi zdi zelo zanimivo, ko gledam nazaj v preteklost. Ne, prej sem že omenila, da mogoče nisem bila tipična v nekem obdobju, ne, sem pa mogoče imela že neke zametke teh voditeljev, ki so v teh velikih spremembah se lažje znajdejo. Ne. Mislim, da je izjemno pomembno res biti prvo nek ta pogum, neko vizionarstvo, ne, neka usmirjenost naprej, pripravljenost vlagati vase, se učiti. Ne. Zdaj veliko govorimo o tem growth mindsetu, ne, in vodja mora biti prvi, ki dejansko ta growth mindset, ne, da se bolj oziraš naprej kot nazaj, da se učiš, ampak si pripravljen priznati, da ne veš vsega. Ne. Seveda, če govorimo pa o trajnostnem voditeljstvu, ki je pač nek lahko, bi rekla, način vodenja, se ne usmerjamo samo v profit, ampak res gledamo na različne vidike, na ljudi, na okolje. Mislim, da so tle se zgodili kar tektonski premiki tudi v vodenju, če ga primerjam z načini vodenja v preteklosti, ne, in da je ta fokus v bistvu tudi na okolje, ne, na te vse trajnostno perspektivo zdaj zelo razširja, ne, tudi pomen raznolikih kompetenc, ki jih dejansko en vodja mora imeti in to širino pogleda. Ta sistemski pogled je izjemno pomemben tudi, da razumemo, kaj vse vpliva na naše podjetje in da to dejansko niso samo naši stakeholderi, osnovni in ta profitna naravnanost podjetja, ampak da moramo balansirati med različnimi vidiki, ne, pa hkrati balansirati ob tem okolju, ne, podjetju in tej profitni usmerjenosti družbi, ne, tudi sebe, lastne načine, integriteta vodje se mi zdi nekaj, kar ne bo nikoli zastarelo, ne, in ni neka, je tista lastnost, ki tebi daje neko usmeritev, ena taka zvezda stalnica, včasih rečem, da se pogledaš v gledalo in da rečeš, vse, kar sem naredil nekje, je bilo skladno z nekimi načeli integritete, mojimi osnovnimi, etično, moralno, da se vprašaš tudi o tem in da lahko mirno spiš za vsemi odločitvami, ki jih sprejemaš, čeprav so težke. Ne. In pogledaš v oči. In si pogledaš v oči sebi, predvsem, pa tudi drugim. Ja. In to je tudi na nek način osnova za zaupanje. Ogromno govorimo o zaupanju pri vodenju. Brez zaupanja vemo, da ni dobrega poslovnega odnosa. Bi rekla, da je tudi to tisto, kar v korporaciji, kjer je dejansko so specifike pri vodenju,
specifike načinov delovanja. Ne? Korporacije so mal posebne organizacijske oblike in če deluješ v nekem lokalnem okolju, kot delujem jaz, neke velike globalne korporacije, to zaupanje, ne, ki sem ga nekje uspela ustvariti pri kolegih iz regionalnega vodstva v headquarterju, je izjemno pomembno, da jaz pravim včasih tudi na ta način dobi svobodo za delovanje, ne. In zaradi tega zaupanja, ne, sem kasneje za Slovenijo prevzela še Hrvaško in nazadnje tudi Srbijo pred 2 letoma, ker so pač želeli imeti lokalno nekoga, ki mu lahko zaupajo in ki vejo, kakšne ima vrednote, kako bo razvijal nek trg zahteven, kot je Srbija. So rekli, frau Lončar, zdaj pa, če vi tega ne boste uredili, pol si težko predstavljamo, ne, kako bi se tega lotili. In to tudi meni daje, bi rekla, neko odgovornost. Ne, hkrati pa tudi kolegom priznanje. Rečem. Ja, je priznanje, po drugi strani pa rečem tudi kolegom v Srbiji, poglejte, pomembno je, ne, če smo mali, ne, ker mi smo relativno majhne organizacije v veliki, morajo imeti zaupanje v nas in to je bilo v Srbiji v nekem obdobju porušeno, ne, ker to zaupanje nam daje tudi svobodo delovanja. Ne, in to je tudi ena od tistih, bi rekla, vrednot, ki so meni zelo pomembne, da imam možnost odločanja vsaj v tistih nekih okvirih lokalnih, ne, in to svobodo mislim, da imamo predvsem zaradi tega zaupanja tudi v dovolj veliki meri. Prej si rekla, da si vedno, da se ne bojiš sprememb, da ravno nasprotno, vedno si želela sprememb. Kakšne spremembe si uvedla, ko si prišla na Hrvaško in v Srbijo? Verjetno si bila že ti sprememba, ženska v obeh državah na čelu podjetja. Ja, v bistvu sem bila res prva ženska v teh državah na čelu podjetja. Tudi s svojim zgledom sem pokazala, ne, da moraš biti pripravljen na spremembe. Ne, in jaz se spomnim še na Hrvaškem, se rekla, poglejte, jaz bi tudi lahko ostala v Sloveniji, kjer mi je bilo vse jasno, kjer kamorkoli sem šla, sem vse ljudi poznala, pa se znajdeš v totalno novem okolju, kjer ne vem, na velikem dogodku, kjer je 300 ljudi, jih poznaš 5 mogoče, ne, in se sam znajdeš v nekih nenavadnih situacijah, ne, pa si rečeš, no, pa da vidimo, kako bomo pa zdaj tole speljali. Ne. Men so to taki mali osebni izzivi tudi, ne. Hkrati si pa zgled za ostale, da si upaš, da si pripravljen skočiti v neznano, ne, in graditi naprej. Predvsem sem se lotila organizacijskih kultur v teh podjetjih, ki sta bili tako na Hrvaškem, kot v Srbiji, precej drugačni od naše slovenske. Ne. Jaz sem jo sicer sooblikovala 16 let, ne, pa čeprav gre za isto korporacijo z enakimi pravili, so kljub vsemu te kulturne mentaliteta, pa tudi načini vodenja prejšnjih direktorjev pustili vpliv, ne, ki sem ga želela pač na nek način prilagoditi novim, bi rekla, okoliščinam, tudi hitremu razvoju, potrebam po spremembah. Tako da to je bilo tisto prvo, česar sem se lotila, to je pa tek na dolge proge. Ne. Te, bi rekla, spremembe vidiš šele pa na daljši rok. Že ko sem prišla na Hrvaško, sem rekla, joj, moramo se preseliti iz te zgradbe, ne, pa se bomo šele naslednje leto, ne, zdaj 6. leto nam bo uspelo dejansko, zdaj smo v procesu selitve, podpisali smo že pogodbo v drugačno tudi, bi rekla, fizično okolje, ker smo delovali v neki stari tovarni, ki je bila potem prilagojena v poslovne prostore, že tako fizično okolje ti ne more dati, bi rekla, ne motivira za inovacije. Motivira za inovacije, tako. O spremembah ogromno govorimo, seveda, in ne samo govorimo, vsi vemo, da je sprejemanje sprememb izjemno zahtevno. Tudi v naših programih na Centru poslovne odličnosti veliko pozornost dajemo managementu sprememb. Kaj misliš, da je za uvajanje, pri uvajanju sprememb najbolj pomembno? Kdaj imaš možnost, da sprememba uspe? Kaj moraš kot vodja
biti ustrajen, na čem moraš ustrajati, da sprememba uspe? Lahko rečem, da sem v Siemensu videla ogromno sprememb in to takih drastičnih. Tisto, kar je najpomembneje, če želiš neko spremembo speljati skozi organizacijo, je, da vodstvo trdno stoji za idejo, za, ne vem, programom, za spremembo, ki jo uveljavlja, bi rekla, ta vzor v vodstvu, ne, da si ti prvi, ki to spremembo živiš. To je tisto, kar omogoča potem nadaljevanje. Ne. Ko se vodstvo odloči, da želi nekaj in to pokaže svojim zgledom, ne, to se mi zdi najpomembneje. Tone from the top, ne? In življenje potem realnost ta. Seveda pa ogromno potem tudi kombinacija, ne, učenja, treningov, vedno znova je izjemno, izjemno pomembno, da štartamo počasi, da vemo, da se spremembe tudi ne dogajajo čez noč in da ogromno, ogromno vlagamo v nekaj izobraževanja. Ne. Strpnost, ustrajnost. Ustrajnost je pa, bi rekla, za vodje ena tistih lastnosti, ne, ki sem se jo tudi jaz morala naučiti, ne, pa me je življenje, tako bi rekla, obtesalo, pa mogoče delo v teh na infrastrukturnih področjih, kjer so spremembe tudi počasnejše, ne, čeprav mi je bilo zelo težko, prej sem bila navajena, ne vem, delovati na področju mobilnih telekomunikacij, kjer so se stvari zelo hitro spreminjale, potem greš pa na področje, ne vem, železniške infrastrukture, kjer je vse zelo počasi, se pa naučiš potrpežljivosti, ne, tako tudi v energetskem, na področju energetike, ne, se projekti včasih trajajo 20 let, ne, ampak se na koncu zgodi in si ravno tako zadovoljen, ne. Še vedno imam pa raje ta miks različnih področij, ki mi ga je pa Siemens tudi omogočal, ne, ta večja hitrost v industriji, v tej pametni infrastrukturi, ne, pa potem, bi rekla, počasnejše pa veliki projekti v energetiki in naprimer na železnicah, ne. Prej, ko sva se pogovarjali o trajnostnem voditeljstvu, si omenila tudi okolje. Vračanje družbi je pomemben element trajnostnega voditeljstva. Bila si predsednica Združenja Manager, inicirala si projekt Inženirka bom. Ogromno se mi zdi, da vračaš okolju. Na kakšne načine? Mislim, da je to neka odgovornost, ne, in starejša, bolj zrela kot sem, se mi zdi, da je ta potreba potem, da vračam na nek način v okolje, ne. Jaz verjamem, da lahko, da predvsem vsak mora pri sebi preanalizirati, katera so res tista področja, na katerih lahko naredi spremembo. Ne. In jaz sama sem pač ocenila, ok, v nekem trenutku, da sem bila po dolgem času spet ena ženska, ki sem prevzela vodenje Združenja Manager, ne. Se mi je zdelo pomembno zato, da tudi vlogo žensk v vodenju lahko sem s tem poudarila tisto, s čemer sem se ukvarjala. Čeprav ni bil optimalni čas, takrat tudi ne zame, pa se nekaj zdaj pa ne smem scagati, kot pa reč ne, ne bom. Ne. Kar se tiče inženirke leta, delamo na področju tehnologiji in zdelo se mi je, da najlažje, točno tam, kjer imamo tudi mi kot firma največ kompetenc, kjer tudi jaz sama poznam zelo dobro okolje, ne, to inženirsko okolje, kjer imamo pomankanje talentov, da tle naredim neko spremembo. Ne. In mislim, da če vsak od nas razmisli, kje je tisto področje, kjer on lahko z relativno malo, ne, bi rekla, vložka, ker neko stvar dobro pozna, ker je specializiran, to bi lahko bila odgovornost in bi morala biti vseh nas. Ne. In če vsak tudi na nižjih nivojih naredi en mali korak, smo vsi potem delček nekih teh sprememb. No. Meni se pač to zdi, da je neka odgovornost vseh nas, ki imamo tudi malo večjo moč. Ne. Prej si rekla, da se celo življenje učiš, da se je potrebno stalno učiti. Ali se spomniš mogoče kakšnega dogodka v celi svoji karieri, da bi lahko rekla, takrat sem se pa res veliko naučila. Mogoče tudi kakšna napaka.
Ogromno je bilo, ogromno stvari. Mogoče ena najbolj takih, bi rekla, pomembnih, ker sem prevzela vodenje Siemensa. Ženska, tako relativno mlada, takrat tudi v Siemensu je bilo zelo malo žensk, izjemno moško okolje, infrastrukturni posli, tehnologija, še stari načini delovanja, in mislim, da je bilo kar teden dni po tistem, sem dobila neko na mizo, nek predlog za podpisati nek dogovor na področju infrastrukture, ki je bil klasičen kartelni dogovor, ne, in sem rekla, to pa ne morem podpisati. sediva z našim pravnikom, sem rekla, kaj zdaj predlagaš, sem rekla, tole, to ni to, ne. In potem sem morala v bistvu neko odločitev sprejeti, kaj, kako bom odreagirala, ne, in sem rekla, ok, ne bom rekla, ne to, ampak lahko pa to, ne, in sva pripravila predlog, kako pa lahko nek dogovor deluje, je korekten, je pravno, stoji in je daleč od kartelnega dogovora, in sem vrnila enemu zelo pomembnemu poslovnemu partnerju, močnemu, ki je sicer skočil malo zrak, da kaj se grem, ne, ampak takrat sem v bistvu postavila tudi svoj nek status in sem rekla, ne bom se uklanjala, bi rekla, tudi nekim pritiskom iz okolja, bom vedno poskušala konstruktivno najti rešitev, ne, in bi rekla, sem si na nek način zakoličila, pa v bistvu nikoli nisem imela težav z njim kasneje, pa je marsikdo s tem gospodom imel težave, jaz ne, ne, ker sem takoj pokazala, kako želim delovati. In to je, bi rekla, po svoje malo poguma potrebno, hkrati si pa začrtaš neko pot, po kateri veliko lažje hodiš. Ja. Ne delaš kompromisov takih, ki se biti zdeli, bi rekla, gnili. Pogum za sprejemanje odločitev je tudi verjetno ena od kompetenc, ki jih mora trajnostni voditelj imeti. Je, ta nek pogum sicer zahteva neko zdravo samozavest, ne, in seveda vodja mora biti dovolj samozavesten, da bi lahko bil tudi pogumen, ne, in da je potem lahko vzor tudi svojim ljudem. Ja, podajamo se večkrat v nepoznane sfere, ne, in zato je nek pogum potreben. Ne. Če tega nimaš, če nisi pripravljen tudi nekih rizikov prevzemati, ne moreš biti vodja. Pozitivna samozavest. Nekje sem zasledila ali pa sem se vas enkrat pogovarjali, ko si rekla, da si pravočasno razčistila z egom, da ti ego nikoli ni nagajal. To je verjetno bila pomembna stvar v tvoji karieri, glede na to, da deluješ v relativno moškem svetu. Bi rekla, da, ne, tudi zdaj, ko delam v drugih kulturnih okoljih, ne, mi je to, da sem ženska, ne, prej si me spraševala, celo mogoče kdaj pomaga, ne, ker bolj, ko je, so konzervativnejša okolja, bolj je ta odnos do žensk včasih ali malo pokroviteljski, ali ni takoj napadalen, ne, kot bi bil, če bi bila moški. In to, če to znaš pametno izkoristiti, ne, je lahko to tudi prednost ženske, bi rekla, v Srbiji. Tudi na Hrvaškem so me vedno, nisem imela nobenih težav pri vključevanju, ravno zato, ker sem to svojo ženskost na nek tak, bi rekla, tudi primeren način znala izkoristiti v svoje dobro, ne. Prele sva se na kratko dotaknile uravnavanja službenega in poslovnega življenja. Kdo je Medeja Lončar izven službe? Tudi zelo, bi rekla, eno zelo aktivno bitje. Ne? Jaz sem očitno, mam časih mi rečejo, pa ti nikoli ne počivaš. Ne? Meni je tudi čas za počitek ali pa za, bi rekla, to, ko se sproščam, se ponavadi aktivno sproščam, ne, zdaj ali kuham ali pečem ali sem na biciklu ali se sprehajam s psom, najraje nekje v Istri, ker mi je res, bi rekla, ta sprememba okolja za men predstavlja en reset, pa če je za dan, dva,
je to zelo pomembno. Izjemno pomembna mi je umetnost. Zelo rada berem knjige in to ne vedno poslovne, v bistvu večkrat ne poslovne, ker se mi zdi izjemno pomembno, da kdaj izstopim iz tega poslovnega okolja. Ne. Imam ogromno tudi prijateljev, ki niso iz podobnih poslovnih okolij, kot sem jaz, ker se lahko od njih tudi ogromno naučim. Ne. Daja širino. Ja, predvsem to širino, ki jo pridobivaš potem skozi ta, bi rekla, nek krog ljudi, ki so umetniki, ne vem, učitelji, ki so iz čisto nekih, ki so veterinari, ki so agronomi, ne. Bi rekla, in ta preplet ti lahko da marsikaj tudi neke drugačne poglede in tudi to je izjemno pomembno, ker to ta neka inovativnost, ne, včasih pravimo kreativnost, se rojeva ob prepletu različnih branž. Ne. In jo tudi lahko izživiš v različnih okoljih, na primer v kuhinji zelo. Ja. Jaz to tudi z veseljem, ne, ampak seveda poskušam potem malo balansirati. Ne. Rabiš pa tudi si... bi rekla, to energijo pa dovajati, to pa je vedno teže. Tudi z leti ne rabiš te trenutke zase, pa te odklope. Mogoče sem tudi kar precej dobra v tem, da znam se hitro odklopiti iz tega poslovnega sveta in ko pride tist trenutek za neko sprostitev, znam odrezati tisto, kar me sicer. Me ne obremenjujejo poslovni problemi v mojem privatnem času. To je zelo, zelo pomembna kompetenca. Ja, bi rekla. Ja. Vedno bolj to tudi cenim, da imam to lastnost, ne, ker dejansko pomaga. Ja. Da zaključiva s pogledom v prihodnost. Kaj si misliš, kakšen bo trg dela v prihodnosti? Kaj nas čaka? Poslovno okolje, kaj nas čaka kot družbo? Kam gremo? Ja. Ne vemo, kaj nas čaka. Ne. Vemo, da nas sigurno, da nas bo zaznamovala v bistvu ta hiter razvoj novih tehnologij. Umetna inteligenca je zdaj nekaj, kar mi je wow, me zelo, bi rekla, tako vznemirja v tem pozitivnem smislu. Jaz vedno iščem pozitivne stvari, okay, poskušam delovati, bi rekla, tako menedžirati rizike, ne, pa razmišljati tudi o tem, kaj je lahko negativnega, ampak bolj se poskušam fokusirati, kaj nam bo prinesle te, kaj nam bodo prinesle nove tehnologije. Mislim, da veliko zanimivega, ne, da pa bomo morali znati balansirati tudi te negativne plati, ne. Da je ta pripravljenost na spremembe, da bo vedno več kriz, da so te krize vse pogostejše, da se bomo morali in da smo se že naučili živeti iz krize v krizo, ne, kar ni enostavno, tako da bi rekla, te nove generacije bodo imele kar, bi rekla, zahtevno, imajo zahtevno obdobje pred sabo, ne, po svoje imajo pa neke vrednote, ne, vidim pa tudi veliko teh nekih vrednot, ki so mogoče, ki jih mi nismo imeli, jaz sem še ta X med X, Y generacijo, ne, ki smo bili zelo storilnostno, delovno naravnani, te nove generacije znajo to boljše časih tudi balansirati, imajo te vrednote, svoje osebne neke te svobode, nekih prioritet, močno razvite. Vejo, kaj hočejo. Vejo, kaj želijo, vejo, kaj ne želijo, ne? In to tudi znajo povedati, zato tudi vodenje postaja vedno bolj zahtevno, ker vodimo zelo, zelo različne generacije v tem trenutku, ampak to je tudi dobro. Ne? In imam še vedno zaupanje v mlade, v nove generacije, da nam bodo tudi pokazali neke omejitve, ne, da bodo se borili za boljši svet, kot ga trenutno imamo. Trenutno nisem toliko optimistična, kam nas dejansko trenutni sistemske ureditve, ki jih imamo v svetu, tudi vodijo. Mislim, da bo moralo priti do nekih sprememb tudi v načinih, kako bi rekla... Uravnavamo konflikte. Tako. In ne samo konflikte, kako tudi imamo postavljene sisteme, ekonomske, politične, ne, sigurno bodo nekih sprememb tle moralo prihajati in bo treba bolj poslušati tudi mlade, ki so lastniki te prihodnosti, ne, ne samo ravnati po nekih ustaljenih vzorcih iz preteklosti.
da bi generacije čim bolje zaživele drug z drugim. Medeja, najlepša hvala za ta pogovor. Kot vedno sem se tudi tokrat veliko naučila in spet kaj novega zvedela o tebi. Verjamem pa, da tudi vsi, ki se boste ta podcast ogledali. Najlepša hvala za sodelovanje v imenu našega alumni kluba Ekonomske fakultete, kot tudi študentov. Vse dobro. Hvala tudi tebi za vabilo.